Ekipa je že v polnem zamahu, po nizu treningov so na vrsti tudi prve pripravljalne preizkušnje. Nova sezona prinaša novo energijo na vseh straneh in s pripravami so začeli tudi navijači. Aktivnosti za navijaški uvod v novo sezono so bile povezane z nadaljevanjem projekta Baza 1960, ki je v petkovem večeru dobil novo poglavje, z otvoritvijo bazne postaje že 9. po vrsti, tokrat v Šentilju. Postojanka, v kateri se bodo odslej še bolj organizirano zbirali privrženci vijoličaste barve iz pokrajine ob avstrijski meji, je Zokis pub. Za uradno otvoritev so v imenu NK Maribora poskrbeli Marko Tavares, Aleš Mejač in Aleš Mertelj. Po začetnem druženju različnih generacij v vijoličastem je kot vselej prihod igralcev pomenil vrhunec dogajanja. Prireditelji so pripravili pester spremljevalni program. Igralce so na prizorišče pripeljali z limuzino. Prizor ob sprejemu je imel dodelan scenarij. V ponudbi za vse izbrane so bile številne novosti. Mi smo naredili danes nekaj novega, nekaj, kar še ni bilo. Naredili smo tudi vijolične palačinke, vijolični koktejl, tudi še ni bilo, tako da mi smo šli na nekaj novega. Ob prihodu so bili nestrpno pričakovani gostje hitro tarče za avtograme in fotografije. Marko Tavares in Aleš Mejač sta v zadnjih letih postala prebivalca Šentilja, tako da se v tem okolju počutita domače. Super, glede na to, da smo v domačem kraju, moje minute od Tave, tako da fino, zmeraj je lepo videti ljudi, ki se zberejo, ki navijajo za Maribor, tako mlade, tako starejše. Ljudje, kakor opažam, zelo navijajo za Maribor in to je super. In ni bilo presenečenje, da je naslednji korak projekta povezal še eno tradicionalno vijolično točko na zemljevidu. Zamisel, da v Šentilju dobijo naslednjo bazo, je bila že dolgo v načrtih. Šlo je le še za vprašanje časa. Mislim, da je prav, da smo odprli tukaj Šentilju to bazo. Mislim, da zasluženo. Povemo, je občina Šentilj oziroma kraj Šentilj bil stalno, mislim, so bili naši prebivalci vedni vijoličasti po srcu in so hodili stalno na tekme. Že v zgodovini vemo, da je bil eden največjih transparentov na jugu Vijole Šentilj. Otvoritev 9. bazne postaje pomeni uradno potrditev starih zgodb in napovednik pestrega nadaljevanja, z rednimi prihodi v Ljudski vrt in z organiziranjem novih skupnih gostovanj iz Zokis puba, tudi evropskih. To ne dvomim, da tu ne bi bil vijolični lokal še naprej, pa vijolični Šentilj.